Da bo pozdravljena, tudi mene. Da se odločil, da probate, kaj pomeni osebna asistenca, prav ko živo, in jaz mislim, da se ta potenca dražje odloča, ko bo tako dober zakon obravnava. Brez problema, jaz sem na vse pripravljen. No, super. A to, ko sem prav rekel, pa moram priznati, da imam kar malo slabo vest, ker še se spomnim, da tisti prvi zakon o osebni asistenci, ki smo ga mi zavrnili pod pretvezo ali pa pod določbo, da bo vlada pripravila takrat boljši, celovitejši zakon, ker se pa ni zgodilo. Ja, vemo. Najprej to, kar bi naši, ki so še v institucijah in bi radi še ven, čutijo in vsako leto je težko dočakati, da bi prišli ven. Mislim, eni prej umejo in pomeni, da v življenju niso en dan svobode doživeli, ampak so bi skozi v institucije. Razumem. Ne, če mi se mi zdi, da je asistent, v bistvu posluša na vodila. To je velika razlika od tega, kaj je pomoč in kaj je asistenca. Asistenca dejansko sedi na vodilom uporabnika. In zdaj, ko ti sediš na vodilom, jaz pa imam meni asistenca vse lahko delo, če je pripravljen sediti na vodilom. No, jaz sem pripravljen. No, super. Pa vam pokazati. Jaz sem mislila najprej pokazati, kako mi daje računalnik. In ker jaz imam zdaj dva. Na enemu večina sama delam, na drugemu bo pa malo montirala, to pa je minut, tako da te vidim, kaj pomoč rabim. Ok, zdaj pa za začetek, če mi bote za rame, malo nazaj pojim na dobe rame, tako malo nazaj pustite, ja? Tako malo nazaj? Ja, tako, ja. Pa to lahko mi malo po konci postavite. Tako le? Pa pusti ramo. Tako, ok. Zdaj pa vidite, tam imam računalnik na blisko, pa mi ga postavite sem. Če sem jaz pregrob, mi povejte, ali pa prej ne. Super ste. Ok. Na tem računalniku jaz večina sama lahko pa tega spolje. In sicer tukaj imam tipko mesto. Ok. In tudi pravnico, ne, jaz lahko tipkam, jaz imam odpišanke. Tukaj jaz rabim pomoči in v bistvu lahko denče, pa imam večje teste, daljše. Potem pa prosim, da mi pa se jo tipka. Ponovodilo, ne? Zdaj mi bote pa ta računalnik dodal, ampak samo računalnik bez pliska in dele. Ok. Kaj na kaj? A mi lahko tako moc malo vam dati. Vidite, tako moc. Samo lahko vam premakam te. Še. Ok. Pa zdajamo na džakovinke. Zdajamo na sam puto se na džak. Še. Ok, dobro. Zdaj imam tukaj en projekt. Po svet, gledam dala. Štafeta semen. Ja, to je od varoha semenjska. Zdaj bom res poslušam, rabim, da ta tada doh gum potiskate, ta presvedec. Ta. Ja. Moj zelo je se stav, ne stav, je potiskate, ja. Kaj že stav, automatsko meni bi itak reda, da početi, da potiskate. In zdaj označim, kaj bom dala var, to je znači. Zdaj pa vidite, vidite, tale gumbe, čist pa ven, da me ne vote. Tale? Ja, in ga držite. Držim. Ok, jaz se plačam. Spuste ga. Ok. Zdaj ga spet primete. Ok. In jaz dam to gar. Ok, spuste. Zdaj to gar. Zdaj bom podala še eno podavljeno za naslov. Napište varohi. Tukaj varohi, druga vrta odavljena se mene. Samo nazaj. Še. To še. Ok. Zdaj mi pa roko dajte na ročko, to roko, na ono komando, pa prezgledajte pa tukaj tale gumbek. To roko, kjer bi... To ga puste, zdaj mi pa to roko sem malo... A, to pa moj mož kukaj. Zdaj mi dajte po telefon. Ja. Hello, hvala. Hala. Ne boš rekel dobro asistenta. Ful vera, drži mi telefon. Skoda. No, super. No, ti ga prid. Ej, še en telefon imam zdaj. Ok, čau. Zdaj pa še bolj telefon, da ne? Tudi posledam in tega rapta. Prosim. To je pa moja vsega, gospod, ne vem, da jo vidite. Da me sledi. Ina. A veste, zakaj je to pomembno asistenca? Mislim, da smo vsega, ne? Ja. In večina ljudi prav, joj, dobro, da imaš otroka poskrbela od tata, ne? Jaz tega ful ne morem. Ona ima svoje življenje. Ona zdaj študira, je že podjetnica, ima on Cat Cafe. A sem se slišal za Cat Cafe v Ljubljani? Sem slišal. Malo to ima ona, pa njen fun. Čestitke. Hvala. Tako da ne bi mogla to početi, če bi mogla skrbeti za mene. S tem, da jaz pa tudi ne bi mogla početi svoji, ki jih rada posvem, ker potem obominujem svoje. In dejansko, potem njihovo življenje bi bilo moje življenje, ali pa obratno.
In tukaj pri tem ni svobode in zato je pomembno to, pravim, da sem lahko dobra mama in imam enake možnosti, ker imamo asistenco. Mi da bova kar nadaljevala. Na telefone kam odložimo? Nekaj tam je delo, ne. Veste kaj, mame bo to še rako, meni so milimetri pomembni. Ko rako na rako zdignete, to je tam malo naprej postavite. Ok, še malo to dignete, ok, super. Super. Nam se gleda po kuhno, to bi nam odtjale, pa pete bi kaj pojmano. Vidite ta hrdinik. Či zadam predaje zelenjava. Tako je to cvetačo vam. Kaj tukaj na pult. Kaj so svoje morja, evo. Zdaj bova najprej uljubila ta lepor. Odrežite tisto posmanto stran. Tore, jaz moram priznati, da kar se tiče gospodinskih oli, se jaz izjemno slab. Pa je meni tudi možno, zdi znajo kuhati. Kaj tako da? Ja, kaj sem. Gledajte, tam je bila plastična posoda, tukaj, ne tukaj gore že. Tukaj imamo za bio odpadke, jaz vedno zračujem. Tako da to smo, ja. Ne, to smo se prelevali, je res fajn. Se strinja, ne? Tako da, zdaj pa še malo olupite to prvo plast, gremo kar sem. A jaz sem jim premenj, ko jaz skuham, ne? To pomeni, če jaz lepo skuham, sem jaz skriva, ne asistenta. Zato, kaj delam vse po mojih ljudi. To je tako, da jaz ležim pa rečem, skuhi režo, to jaz bom pa spala, ne? Ne, pri meni tako jaz isto delam in če ni dobro, sem sama krila, ne? Če bo jaz jasno, da bom videla tako, kaj vi, pa bi tudi jaz... Bo dobro, bo tako, kaj jaz skušam, ne? Drugače pa pomembna osebna asistenca, gledajte, in pa gospodinstvo, kaj če jaz tebi še mogla počiti, bi bila breme mojim, ne? Pomeni, da bi vse oni sami mogla, jaz bi dejansko res trpela, ker bi se čutila, da bi malo sam delo. Zdaj pa lahko jim postežem, lahko oni mene, ali enake možnosti imam tudi da sam druga, ne? To je bila gospa Ena na prvnosti sestanku in je nam razložila, da je osebna asistenca potem čez druga kvaliteta življenja, da ga ste institucionalizirali, ne? Jaz sem naprej v Kamniku zdravil dohodočak, pa sem pa še deku starši dom, tako da nisem, meni so bilo stanje. Iz Kamnika sem tudi jaz drugače. Ja, vem to. A ste bil dar zavodil? Sem bil. Večkrat na obisku tam, ja. Ampak jaz sem to bilo že 35 let zdaj, kad sem bila, mislim, že dolgo, ampak moja meni do institucija grozno. Tam sem se že zgodila, vada, da se gleda vici samo zjutraj pa zvečer, da si zupren, da si tečen, da si težen, da te ne more drugati, ker hrbet boli in tako, tako da sem velika. Pa da si, veste kaj bi pa najhoj? Bod vesel, da lahko živiš, da ti damo za jest. Seba, jaz se moram veseliti, da živim, zato da bom zaprta, ne, hvala. Ampak jaz pa ena sva ljudi, da je gore. In še nismo dali. Ok, zdaj pa kar krompir vzamte, pa ga tukaj lupte. Tako da jaz vam res zdaj enake možnosti kot vi, hodeči in zdaj, a dobro živim, a ne, vi smo čisto od mene, ne. Dokaj je ta program, ne. Sem pa ena redkih, ki imam to, ne. Možete vedeti, da jaz sem elita v bistvu genetirna, ne. In zato se bojim tudi za tiste, ki tega nimajo, a veste? Razumem. Ampak zdaj znam pa cilj življenja, kaj ga imam to na to vedo. Zdaj mi je pa tako vreden, da vem, da lahko vse počnem. Da se ne postavljam, da bez tega nimam, no. Vidaj, to je tančno ste. Naroden. Ne, ne, gledam ovaj gleda tako vredeš. In pol časa imate recimo vi ne razpolago asistentko, cel dan, 8 ur? Ne, gledajte, smo tako več tam na 20 in jih razpravim, da večina takrat po mojemu zdela. Ampak tudi recimo vam dosta popovdan, če vam hoče kaj neče. Jaz bi rada kam šla, da malo vsak svoj želje lahko če hoče, sam pa še vedno bi jih skupaj, ne. Vikende, praznike, nočne, mislim, še vedno je veliko njega, ne. Zdaj bomo to cvetačo prijeza, te iste bo takrat strani. Dobar dan. Se si pa dost? Živak. Asistent gospe Martine. No, fajn, fajn. In? Bote preživo? Da, bom, sam pravim, da se mi roke stresajo, ker mislim, da sem hodaj v kuhu. Tole je hudši, to jaz vem že 30 let. A jaz se tako različa, če imam moža, rekel, jaz imam moško asistent, malo, ko sem povedala, da jaz bom po svojega, rekel, asistenta bi jo po mojega. Mož je pa en mož, pa i ovi so da se pa cito bo tako, ali je. Sem hvaležen, da ste mi že v začetku razložili, da eno je pomož, eno je pa asistenca. In s asistenci samo slediš in da vrlo. Tako. In niste, ker že sledim, kako narova je moja križa. Kako narova, ne?
Та да научиш за тоа. Дорова. Ваман. Та да е па веќе. Е, те помо ми спотели. Те помо. Ја, те ноти. Оке? Зи па там е доле зелена, там си дати едно вејце зелена. Pa tu je dobro. Tu je ti. Ok, zdaj pa to splaknete in da to piske. Če sem dobro pokazal, imam dihalni aparat. Tega ponovno se porabljam. Tako da pa tega ponovno možda, tako da se tehe. Tu to ne vele, to je pa še ni potrebno, ampak... Ker brez tega ne more zvete. Ker brez nam imate vedeti, da najviše probleme, ko že prehradi. In tako da se doskrat smo na roku preživetja in se večkrat rešujejo, ne? Ampak zato pa to bo jesenimo se živo, ne. To je pa drugajem tež dvigala. Jaz, kada sem doma, že sedim na dvigalu. To je to moja vejanja zadeva na hrbtu. To je ta tež dvigala. To je to. To je to in na to bova devina še redi. Zdaj pa dvigujete in ko dvigujete, bo ti videl, da bova zeka, ali gremo pa in vse, ok? In potem mu bi se kot dojenčka spravite na poslu. Kot dojenčka, da ti mi tudi počujem verati. To je vrati se zdaj. Kaj smo vrati, ako prijekalo, kundi se zdaj. Ogromne, ko se obojem te noge, še više, še više. Kaj vidim, kaj bo, še se vse. Obojem se tako, da mi je glavo ne povštvo. Ja. Še vidim, kaj se? Kaj si jaz? Me je vidim, super. Me je vidno pa, še ko se vrezo, mi je, aaa, dobro. Zdaj pa koljena odvežite ta pas. Česa se vam odvežite. Zdaj pa to penut stresite. To je tukaj noče. Zdaj pa ja. On pa to zvim se. Tako jaz se vzvite. Kaj pravite si sem, kaj si zvim? Ni slabo. A ne? Dobre, sam naj prinašila nam. Meni je v redu. No, zdaj bom prej zvidela, kakšno jo pa sem skuhala. Ker če ga ni dobro si, veš, to je moja krivda. Ok, pa je pa tako nagno prišel. Pa jih pa vstala. Kaj na tega? Na tega tako. Dobro, da prijete. Zdaj pa vam povim, kaj jaz rabim tukaj med vodu. Jaz se temo rabim tukaj, da mi komoc, če se kot razel mene, in me komoc vsi spočal samo ježdo naprej poivate kožnja, ampak ne preveč, kako ga prehidno. Kukaj vam rečem, včasih rab sama, včasih pa ne moram. No, zdaj sem posela pred dom starejših občanov. Jaz sem tukaj živela od 17. leta in bi rada, da gospod Tonin vidi, kakšno življenje v domu in vidi, če kakšno življenje, če imaš osebega asistenta in živiš v svojem domu. Gospod Tonin, torej obiskali ste dom starejših občanov v Bežigradu. Pa me zdaj zanimajo vaši prvi vtisi. Predtem ste bili pri Martini doma, spoznali ste se z delom osebnega asistenta in sedaj ste se spoznali z življenjem v inštituciji. Kakšni so vaši vtisi? Ni primerjave. Živeti doma, imeti osebnega asistenta ali pa živeti v instituciji, kjer se veza na urnik, na določene ritme, neprimerljivo in kdorkoli to osebno doživi, potem na vse skupaj gleda čez drugače. Jaz od danes dalje sem absolutno zagovornik osebne asistence. Ena izmed ključnih ovir, ki je bila vse čas vedno izpostavljena, je finance, denar, da češ država nima denarja, da bi hendikepiranim ljudem zagotovila osebne asistente. Jaz sem prepričan, da smo kot družba tako bogati, da smo dolžni poskrbeti za najšibkejše in najranljivejše. Ko vlečemo črto pod vse stroške, je včasih morda tudi izgovor, da ni denarja za osebne asistente, ker če izračunaš, koliko državo stane oseba, ki živi v instituciji in koliko bi državo stala dva osebna asistenta za to konkretno osebo, ne vidiš bistvenih razlik oziroma ni pomembnih razlik. In to me nagovarja samo k temu, da bi enostavno mogel sistem
peljati pa predlagati kar v smeri, da bi imeli ljudje možnost odločitve, da bi se hendikepirani ljudje lahko odločili, ali bodo živeli v institucijah, ali pa se bodo odločili za osebne asistente, ker če je na konc finančno breme za državo približno enako, potem ne vidim razlike, da bi en del ali pa en način življenja onemogočal oziroma ga zaustavljal, ne bi spodbujal. Tako da ja, jaz bom po svojih močeh prispeval k temu, da se vendarle na te točki določene stvari premaknejo naprej in da bi imeli hendikepirani ljudje večjo možnost, da se odločijo za samostojnejše življenje z osebnimi asistenti. In še enkrat povdarjam, ker po izračunih ni tako bistvene razlike kot življenje v instituciji. Če zelo konkretno povem, ravno zdaj smo se pogovarjali v sobah noter, ko se šteješ, koliko država da za oskrbne stroške enega invalida, gre te stroške tudi v 2000 evrov mesečno za posameznega invalida, ki je v instituciji. In če ta denar razporediš na osebne asistente, ugotoviš, da bi s takim denarjem brez večjih težav lahko zagotovili dva osebne asistenta. In če se nekdo tega želi, težko razumem, zakaj denar za institucijo ja, na drugi strani pa za osebno asistenco, pa ne, ker gre pa za iste državljane. Ne. Torej, damo državljanu samo možnost izbire. Torej, spoznali ste človeka, ki je s svojimi 24 leti prišel v dom za starejše. Prav tako Martina, ki ima svojo izkušnjo, da je bila pri 17 letih že v tem domu. Se vam zdi to primerno okolje za najstnika pravzaprav? Seveda ne, se veste, kaj si najstniki želijo in ali pa kaj smo mi kot najstniki depenjeli po kakšnih stvarih, tako da seveda ne. Vsakom človeku bi želel, da ima čim boljše okolje, v katerem živi, pa da se čim bolj samo izpolnjuje. In tudi, to je bilo za mene malo pretresljivo. Ne. Ko sem videl Žiga v instituciji, moram reči, da sem videl malo žalosti v njegovih očeh. Ko gledam Martino, vidim, da iz njenih oči življenje kar kipi. In to je morda tudi tista razlika, ki jo je treba videti in se je potrebno zavrniti. Ena slika, slika, kar zanjte. Bez eksistencije ja. Ni eksistencije. To so pisma, ko sem jih pisala Cvetu Uršiču, direktorju direktorata za invalide, takrat je bil, mislim, da leta 2008-2009, in na začetku so sicer pisma, da bo izložen, kaj osebna asistenta je, ampak noč so pa posebna poglavja in materinstvo in partnerstvo in skratka vseh obdobjih življenja človeka, kaj pomeni osebna asistenca. In to se mi zdi res pomembno, da začute ne samo za te v mojem srednjem obdobju, ampak in kot študentka in še prej in potem, kaj res pomembno. Zdaj smo meni, da sem zelo zadovoljna, ampak res, brez pretiravanja, imate občutek, res občutek za predvikanje, kaj lahko, kaj ne morem, tako res, to, super je sistem bi bil, no? Hvala. Res, jaz sem rekel, nikoli ne veš, kaj te življenje prinese, morda bo tudi jaz kot asistent. Nadaljeval karjera. Nikoli se ne ve, ja. Jaz se vam tudi zahvaljujem za priložnost, meni je ta izkušnja odprla oči za marsikatero stvar. Vas bolj razumem, tudi videm, da je delo asistentov težaško, tako da, kot sem rekel, jaz bom dal svoj maksimum, pa upam, da bom vse, če ne dva, po vsej korak naprej. Ja, jaz to upam. Okay. Hvala lepa. Hvala.